Mám tu to. Nič sa povedal. Stvar številka 81. To epizodo podpiram mimo vrste. Jaz mislim, da imam tam okoli 56. Ok, v redu, dobro. Vse v redu, boljš pozno, ko sploh ne. 81, rojen sem 81. Wow. Aleš Novak. A ni Aleš. Jaz sem se navadil zaradi tebe, Aleš. Pravilno. Ljubljana, Gorenjska, Aleš, vse ostalo smo Aleš. Veš, ko smo mi prvič na enkrat skup snemala, ko je bilo? O, zdravo, se spoznamo, zato je Aleš, aha, Aleš. Veš, ko Aleš je meni tako kmečko ime? A to sem jaz tebi rekel. To si ti meni rekel zjutro, ko smo snemala varni na internetu. Mene je to tako kmečko ime. V glavnem, daj začnimo. To je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami tukaj. Stand-up komik. Komik v skečaholikih. Skečaholik in TV znanstvenik. V oddaji, ki je z imenom ne bomo omenjali, ker je v terminu vikend paketa in kot taka direktna konkurenca nam. Se pa čutite ogrožen. Na to bo šel. A, vse jaz bi bil isto prestrašen na tvojem mestu. Odlična oddaja. Taka slovenska. Ljudje štartajo. No. Ampak jaz pa nikoli ne gledam štarte Slovenije. Jaz tudi ne. Ti si me prosil, če bi lahko, jaz sem te prosil, da rabim tvojo znanstveno pomoč. Testirali bomo, ne? Testirali bomo. In sicer bi rad, da enkrat za vse se primerja, ali so res ekskluzivni izdelki boljši kot klasični izdelki. To je res, ja. To mene tudi zanima. Zdaj, ko sem malo starejši, ponovati kar neke ekskluzivne vzameš ali pa kaj. TV denar, ne? Komercialna televizija dobro plačuje, vidim. Tako, ja, res je pravilno, uganili ste, govorili bomo o toaletnem papirju. Kako ti rečeš, WC papir ali skred papir? Karkoli, ne rabimo vseh, ne? Po mojem, da ne. Ne boš zdaj zamešal. Gre za klasik, okej. Okay. Ja, to sem jaz hotel. E, tak. Teli so klasika, malo bolj beli so kot tukaj imamo pa... Harmony ekskluziv. Sem treba povedati, ti so dvoslojni, ekskluziv so pa štiri slojni. Štiri slojni. Kaj delava? Ne vem, kaj delava. Okay. Preverila bova, a je, se pravi, ekskluziven izdelek res boljši kot klasičen. Jaz sem hotel dobiti še un tarjav, WC, papir, un v lističih. Stara mama ga imela, vedno tiste. Ni bil fajni, ampak zdaj ga kar malo pogrešaš. Dejansko ga nisem v nobeni trgovini mogel dobiti. Moj stric, ki je bil tišler, je kdaj če zmanjkal me usmeril papirje, je kar ta WC papir vzel. Vrniva se na eno obalo. Kako se sprašujemo biti testirali? Ne vem, pri WC papirju jaz v bistvu ne raskiram veliko. Vzamem zdaj, ko sem malo starejši. Vzamem kar tega ekskluziv, ko se mi zdi tak, neki mora biti, naj denar kroži pri WC papirju. Kako sem že rekla, ta je mislim, da katla 4,70, ta pride 3,30. Zdaj pa kako? Za test seveda rabiva tudi nekaj, kar bo posnemal človeški... Iztrebek. Blato. Blato, to blato. Je pravo ono, ja. In zato imamo koncentriran sladkor v obliki kvazi lešnikovega namaza Nutella. Noben nas ni plačal, sem to brat povedal, lahko pa nas. V reklamah nikoli ne vidiš, da bi dal nadomestek. To je pa res, tudi zaplenice je vedno... Je nekaj modrega. Veš kaj, jaz predlagam, da uporabimo plavo barvo. To je plava barva, da otroci lahko rišejo. Zakaj otroci? Mislim, tudi otroci. Color for kids. A ja, okej, ja. No, tudi to lahko praviš, ja. Okej. Zdaj rava pa samo še nekaj rit, tako. Ja. Rit? A ja. Lej, imava A opcijo, se pravi razpočnica. To je žemla. Ali pa B... Kajzerca. Kajzerca, tako, kajzerca, ja. Jaz bi uporabil to, zato ker take riti ni. Bom jaz nanesel, da se nam... Ti si vsem gost, to je takole, da gleda. Lej, recimo... Okay. Tole je, recimo, da je tole vstal. Ja, jaz sem bil ful vesel, da bom stvari, zdaj sem malo manj. Kva te mod? Zdaj pa nič, po mojem, vzamemo papir in obrišamo. Ja, sem zdaj koliko lističo vzamem. Ok, zanimivo vprašanje. Pri WC papirju je tak, jaz nočem raskirati, da dobiš prst. No, to me je hotel, to sem te hotel vprašati. Vedno vzamem v roke. A ja, nimaš še gor na stojalo? Ne maram tam gor mi. A ti vzameš dol? Sovražam to, jaz imam po sebi, doma imam zmer po sebi to. In zdaj meni je naslednja stvar, ki me zanima. Recimo navijaš okrog roke. Jo, to imaš pa čisto svojo tehniko. Čak, sej to me zdaj zanima. A ti zdaj že brišeš, ali brišeš? Obrneš tako in pol brišeš. Sam vem, da je internet, sem to jaz na smislu nikoli deliti. Ha, odprl se je ta boljš. Ja, še sto kar tako. Ti kar tako narediš? Ja, malo tak, cof in... Sam sekunda. Recimo, da je sto ti. Zdaj, mene zanima, kaj se ti brišeš. Ja. A greš na noge
pa se pol obrišeš, ali sediš in greš kar sedoč. Sedoč, ne vem, če je to sploh se tako zastavlja. Sedeč. Sedeč? Ja, sedeč. Sedoč in obrišeš. Kar slab besednjak imaš za RTV voditelje. Oboje. Jaz grem not, ampak z eno roko tako, z drugo tako. Mal se dvignem, ni zdaj tak, da veš, da se dvignem pa ne, ampak... Aha, si čist mal, klepukaš, kaj zdaj, a ne možeš tlej, sam malo se dvignem, sam malo greš naprej. Mal grem naprej pa pač... Daj se nam dotik. Zdaj imamo dve različne tehnike, kako brišemo. Ja, se pravi, ti si navil, jaz sem pa zmečkal. Ok. Mučkal? Ok. In kaj, ne, zdaj moramo eno zbrati. A naredijo tvoja? Po ja. Feelingu, lej. Kole je ene tok, ok, kole narediš. Kjer ga je zdaj več srav, ne? Mogoče na tvojem mal manj, a je isto. A i, tam, tam je. Zdaj gremo prvi bris. Jaz sem že kar zadovoljen, jaz sem že jaz, ful... Ne bi šel še na kolo. Ja. Recimo, ampak... In greva drugi bris. Sam, a si obrnil zdaj? Nisi. A ti z druge, ti dva, enega ti z ene strani, drugi z druge strani. Ne, smeš, možeš skozi rit zelo težko obrneš. S kjere smeri, lahko greš proti modom ali pa stran od mod? Veš pa takle, zdaj sem drug... stran od mod. A ti greš stran od mod? Ja. Nikoli ne dol. Ne, ko potem boš drek po modih. Mislim, vse so neki fetiši. Klevaš. A ti že enkrat, jaz bom še enkrat, ker zdaj ben, zdaj lahko obrneš. Sam zdaj pazi, če boš imel kaj modrega na prvi, pa si ga... Ja, ti se zgubil. Se, life je tekma, Steve McQueen. Oh, prisumaš, zdaj si druga. Jaz imam dva, pa še enega mu s tem naredil. Pravi, zdaj bo vse skupaj en večji bris, pa zdaj dva že, pa še tri, enega. Ja. Evo, več pa ne bo šlo. Slaš. Kaži tvojega, jaz sem malo razpacal. Dej, greva še. Jaz bom malo razprl. Okay. Ne okay. Bo šlo bolj, veš. Ja, ja. Pa se še ja, nekaj prima, veš. Moja rica drobi, a se tebi kaj drobi? Ja. To je slab znak. Odložiš in do... Ja, tako. In jaz mislim, da je to. Zdaj mora pogledati rezultate. Čak, ena stvar je, koliko se je podrobil. Ja, podrobil se je... Pri tebi se je bolta star. Kar pomeni, noben noče, da se ti rit zdrobi. Ja. Mislim, da se ti posvalka. Jaz sem bil malo preveč agresiven. Mogoče tvoj papir ni omogočal, da bi bil manj agresiven. Ne, tudi... probi ga, le kak je, no. Probi ti zdaj tega. Ja, je malo fancy. Ja, kjer se pa vam zdi bolj čist? Kjera žemlja se pa vam zdi boljša? Zakaj ja, pa to... Tabu tema. Tabu tema. A zdaj, recimo, priješ iz WC-ja, pa te žena vpraša, kak je bilo, a ti rečeš, v redu, ja, dober. Ali začneš žlagati? Veš, zanimivo. Koliko si glede tega šeranja? Zelo sva odprta. Aleš, kaj sva ugotovila? Da je vse isti drag. Ja. A veš, kaj sem pa jaz pogruntal? Da zdaj vem, zakaj v reklamah za toaletni papir nikoli nič ne obrišejo. Ker ni apetitli. Ker... Sam to lahko ješ. Ja, jaz sem skoraj pričan, zato kaj je za otroke, pa oni itak vse pojejo. Je toliko naroga. Kaj pa drugač, ovoj zadnji projekti? Ovoj zadnji projekti. Perico Jerkovičem pa z Urošom Kuzmanom, da okay. Imamo predstavo, ki wow. Pride jesen i ven. Slovenec in pol. Ti už ja. Kva? Dol pa pol. bomo videli. Ne, to je Slovenec in pol. Tako da pride tam oktobra, pokaž pa YouTube kanal mi je malo zamrl in ga hočem zdaj spet kakve videe. To je to, no. Štartaj, ena oddaja, ne, ena štartaj oddaja. Kdaj pa začnete? V nedeljo ob 6. 6. Kjer beden termin. Ja, sam to pride tam, oktobra. Sam smo že vse posneli. Zabar. Ja, dva dni. Aleš, hvala, da si se v glasu. Tvoje znanje je prišlo hudičevo prav. Je hudičevo prav prišlo, ja. V opisu videa seveda bodo tudi Alešovi linki, ki jih obišite in seveda tudi lajkajte. Kakor lajkajte, lahko tudi tale video in ga seveda tudi šerajte. Čim več ga, kdor več šera. Kruha ne strada. To je star slovenski pregovor. Kar je on glih kar rekel. The best. Do naslednjič. Hvala mimo vrste, kjer je podprla tole stvar. Ja, v glavnem, zdaj se lahko brez kolebane odločite, kateri WC papir bo kraljeval poleg vašega prestola. Če pa ste bolj pustolovski tip človeka, imajo na mimo vrste še drugih 33 različnih tipov WC papirja, ki jih lahko seveda po mili volji stestirate. Noro! Linki na WC papir vas seveda čakajo v opisu tega videa. Tukaj se seveda naročiš, da kakšno od prihodnjih stvari ne zamudiš. Tukaj gledaš stvar naprej, ker ti je všeč.